Pridelovalci imate na voljo vse manj standardnih orodij za varstvo svojih pridelkov. Nenehno se soočate z novimi strožjimi zahtevami prehranske verige. Za trajnostno reševanje teh izzivov potrebujete več bioloških pripravkov. Taegro je Syngentin nov biološki fungicid, ki uspešno izpolnjuje te zahteve. Preventivna uporaba fungicida Taegro ustvari zaščitni sloj okrog vašega pridelka, tako okrepi obrambni mehanizem rastline ter spodbudi zdravje in vitalnost pridelka. Kot del celostnega programa za obvladovanje bolezni, Taegro varuje vaše pridelke visoke vrednosti pred številnimi boleznimi, še posebej boleznimi kot sta pepelasta plesen in siva plesen. Taegro prinaša več načinov delovanja in je učinkovito v različnih temperaturnih razmerah. Taegro izboljšuje količino in kakovost številnih pridelkov z visoko vrednostjo po vsem svetu. Je enostaven za uporabo in razvrščen kot varen pripravek. Taegro lahko hranite pri sobni temperaturi in ga uporabite v vseh fazah razvoja rastline. Dodatno ima izredno kratko karenco in delovno karenco. Taegro pridelovalcem olajša skrb za pridelek, poveča donosnost in omogoči svobodo pri trženju pridelkov brez zamud in ob najboljšem času. Je vsestranski, fleksibilen in ni podvržen razvoju rezistence. Taegro dokazuje zavezanost družbe Syngenta k zagotavljanju učinkovitih in trajnostnih rešitev za pridelovalce. Njegov biološki izvor in majhni odmerki pomagajo pridelovalcem izpolniti visoke zahteve prehranske verige, saj ne pušča ostankov v oziroma na pridelkih. Taegro ni fitotoksičen, če ga uporabljate skladno s priporočili in je varen za rastline. Njegov neškodljiv okoljski profil je prijazen do koristnih organizmov, kar zagotavlja ohranjanje in razvoj biološke raznovrstnosti. V družbi Syngenta ostajamo zavezani iskanju novih trajnostnih rešitev, ki izpolnjujejo potrebe pridelovalcev. Taegro, najnovejši izdelek v našem rastočem portfelju sredstev za biološki nadzor škodljivcev. Syngenta.